Lepo pozdravljeni, moje ime je Edvard in dobrodošli v tem videu, v katerem vam bom predstavil program Kriptokluba, katerega sem namenil posebej za vas. Potrudil se bom, da bom v čim krajšem času, torej vam podal odgovor in sicer na tri vprašanja, ne, torej najprej, kaj sem pripravil za vas, da vas natančno seznanim, torej z celotnim programom, torej Kriptokluba. Potem v nadaljevanju, kaj boste vi imeli od tega, oziroma kaj vam bo ta program konkretno prinesel. In na koncu seveda, kako se lahko tudi pridružite, v kolikor boste začutili neko dodano vrednost, seveda vljudno dobrodošli. No pa pojdimo kar lepo po vrsti. Torej, znotraj samega kriptokluba ste v prvi vrsti deležni torej informacij o kriptovalutah, torej, ki jih spremljamo. Spremljamo približno 10 kriptovalut, nič več. In sicer jih spremljamo na dolgi rok in se ne gremo teh iger, torej, da bi vsak dan nekaj kupovali in vsak dan nekaj prodajali, ampak jih spremljamo nekje vsaj na rok, mesec, dni, dva, tri in tako dalje. In seveda med tem časom naše tečajnike opozarjam torej na morebitne stvari, ki se znajo zgoditi, recimo na morebiten padec, tako kot vidimo tukaj, bodite pozorni na ceno bitcoina, zna se dogoditi, da bo v naslednjih urah padel, ne, kar pa seveda ni nujno, ne, ker so drugi indikatori kažejo v tem trenutku tudi na rast nadaljno. In pa tudi potem o pozitivnih stvarih, ne, torej danes smo naredili torej prvih 100% od našega originalnega vstopa in seveda lahko pričakujemo nadaljno rast. Stopili smo pa tudi pri najnižji možni točki, kar je bilo pri OneChain tudi možno. Ne. Torej v tem trenutku tudi ne priporočam dobene prodaje oziroma tarče v tej fazi, pustimo ga, da preprosto gre proti drugim 100%, torej tudi naproti. Torej to so signali, kateri ste deležni in tih signalov se je v preteklem mesecu torej kar precej nabrala, so pa nekje namenjeni torej temu obvestilo oziroma obveščanju, kaj se z določeno kriptovaluto dogaja, ali gre vse po planu, ali ne gre vse po planu, ali je mogoče primerno izstopiti in tako naprej. Torej, to je ta Crypto Club Members. Po drugi strani pa imamo torej tudi Crypto Club debate, kjer se pač pogovarjamo o določenih valutah, kjer pač poteka debata v živo. Torej komunikacija, ne, kar menim, da je tudi komunikacija na nek način torej najbolj pomembna in seveda znotraj te debate, torej v tej aplikaciji Telegram, ima se torej tudi možnost postavljanja različnih vprašanj, seveda na katere tudi jaz odgovarjam ali pa tudi potem seveda tudi ostali drugi. No, na primer, enkrat sem nedavno nazaj napisal, ne, torej, kako sem ponosen na vas, bravo, do pikice ste natančno izračunali v oklepaju Binance, ne, torej gre za kriptovaluto Tron, takrat je pač potekala ta debata. In poglejmo, poglejte, drage dame, cenjeni gospodje, to je bila ta cena 670, torej, ko je ta gospod, ki si je sam zračunal, ne, torej, dokot bo prišel ta Tron, izstopil iz samega trga in kot lahko vidite tukaj, je izstopil v bistvu na samem možnem vrhu, ne, torej do pikice natančna. In to je tisto, drage dame, cenjeni gospodje, za vas sem pripravil program, v katerem se boste tudi vi lahko naučili, kako se lahko do pikice natančno oziroma do milimetra natančno izračuna, kdaj se vstopi na določen trg, ne, torej naprimer tukaj, ne, in pa kdaj se iz določenega trga izstopi, to pomeni tukaj zgoraj. Ne. In na ta način ste potem deleženi pri trgovanju različnih kriptovalut, torej kot vidimo lahko v tem primeru, torej tudi 50% in to vsega skupaj v parih dnevih. Ne. In to je bistvo torej tega tečaja, ki sem ga pripravil za vas, no in sedaj vam bom ta tečaj konkretno tudi predstavil. Torej gre za inštrukcije trgovanja z kriptovalutami in sicer v video obliki. Pomeni, ne rabite nikamor hoditi doma iz udobnega naslanjača vašega doma, torej kjerkoli se nahajate, lahko potem seveda imate celotno video serijo, torej tudi pogledano. Videi so nekje povprečju med 4, 5, 10 minut, odvisno od seveda teme, ki jih obravnavamo. Ne? In kot vidimo tukaj zgoraj, imamo različne torej zavihke, preden pričnemo, tehnična navodila, tehnične analize, videokonference, live coaching. Če gremo na ta zavihek, preden pričnemo, ne, torej v tem modulu, ne, torej ta
modul se nahaja, v tem modulu se torej nahaja nekaj osnovnih informacij o kriptovalutah, kaj so, zakaj so zanimive, zakaj niso zanimive kriptovalute, kako pričeti na trgu kriptovalut. Torej, čisto, čisto, čisto takšne osnove. Na kar sledijo tehnična navodila, ne, torej, v tem modulu se torej pogovarjamo o tehničnih navodilih, kako se na posamezni menjalnici sploh odpre račun, recimo, če si popolnoma novi na trgu kriptovalutne, da potesnali si račun odpreti, na primer, na Bitstamp, na Binance, na Bitrixu in tako naprej, ne. Kako se iz ene menjalnice na drugo pošiljajo kriptovalute, kako se nastavi stop loss, kako si lahko potem tudi denar prenesete iz ene menjalnice, torej, na drugo menjalnico, mislim, evre konkretno iz ene menjalnice na vaš transakcijski račun in v glavnem o teh stvareh se torej tukaj pogovarjamo, torej v tem modulu, torej o tehničnih navodilih. No, vsekakor je pa najbolj zanimiv ta modul, ker tukaj so bolj take praktične narave, ta prva dva, preden pričnemo, in pa tehnična navodila, medtem ko pa tehnične analize, to je pa tisto, če se lahko izrazim po angleško, what is it all about? Torej, to je pa tisto, kjer vas bom pa dejansko prijel za roko in vas korak za korakom peljal od čistih osnov, torej od samega začetka do tega, da boste natančno vedeli, kaj se na določenem trgu dogaja, kdaj vstopiti na posamezni trg in pa kdaj iz njega izstopiti. In s tem, ko ste pravilni čas izstopili, boste seveda tudi si na ta način zagotovili tudi seveda primerno vrednost oziroma povečali vrednost vaše investicije v primerjavi z Bitcoinom. V primeru oziroma ob predpostavki, da bo Bitcoin v letošnjem letu rastel, kar tudi mislim, da bo tudi presegel all time high, sicer v drugi polovici leta, zdaj se še malo bo, se še vse skupaj se bomo borili, ne, torej malo še bo borbe potekalo, Bitcoin zna padati, ne, in če boste v tem primeru torej povečali število vaših Bitcoinov, ki jih imate sedaj na vašem računu, ampak ne samo Bitcoinov, ampak tudi vrednost vaše investicije v primerjavi z Bitcoinom, potem to pomeni za vas čisto, čisto, čisto zmago. No, in o čem se tukaj pogovarjamo? Katera valuta je najbolj perspektivna? Življenjski ciklusi kriptovalut. Kako prepoznati vrhunec cene posamezne kriptovalute? Kaj so trendi? Teorija Elliottovih valov. Teorija Fibonacci. Povprečno gibanje cene. Potem dalje stohastični RSI. Vzorci, head and shoulders, višji in nižji vrhovi, v glavnem vse te stvari, svečniki, volumen prodaja, last mini checklist, ta je šele zanimiv. Torej, tu imate kompletno navodila, torej, kaj morate paziti, preden stopite na posamezni trg, kako sanirati izgubo v primeru, če se srečate z neko določeno izgubo pri določenem kriptovaluti, ki ne gre ravno po planu, kot ste si ga zamislili. In pa seveda, kaj so pa ICOT-i. No, ta video je kar malo dolg, ne, in pa na koncu torej strnimo vse skupaj v celota. Tako da ja, drage dame in gospodje, torej tukaj se nahaja kompletna navodila od začetka do konca, vse, kar morate vedeti, torej za vaše uspešno delovanje na samem trgu kriptovalut in teh videov je tukaj samo v tem modulu kar za eni 2 uri in pol oziroma 3 ure. Na kar sledijo še videokonference. V teh videokonferencah, ki so bile posnete, so tudi silno zanimive, zaradi tega, ker sem na njih odgovarjal na vprašanja, za katera sem prepričan, da tudi vas zanimajo v tem trenutku, ne, tako kot se tudi tečaj neke prve skupine, torej tudi v preteklosti zanimale. Potem imamo pa tukaj life coaching, no, za kaj se pa gre tukaj? V tem primeru smo pa imeli torej srečanje v živo, ne, samo malo, torej srečanje v živo, torej tu imate posnetek predavanja, ki sem ga imel po celi Sloveniji, pravzaprav v Kopru, v Mariboru, v Ljubljani, v Murski Soboti, približno 200 se nas je zbralo vsi skupaj v teh predavanjih, v teh 4 krajih in bilo je silno zanimivo. In ta video, glejte, s tem ta video vam bo pri trgovanju z kriptovalutami odprl oči. Torej, vse skupaj se nahaja na zaklenjenem portalu, ni na voljo javnosti, seveda, ne, v kolikor se pridružite, torej, kriptoklubu, torej, sedaj imate to priložnost, da se pridružite. Samo kliknite na spodnjo povezavo in preusmerjeni boste na posebno spletno stran in seveda, ne, v kolikor vam bo
všeč, vam eno stvar povem, da bom naredil vse, kar je v moji moči, da bom izpolnil vaša pričakovanja. Moje ime je Edvard in upam, da se vidimo v našem kripto klubu.